Že na naši prvi odpravi v visoke gore, na indijski Trisul, leta 1960 je alpiniste spremljala filmska kamera. Kljub težkim razmeram so veliko snemali tudi na poznejših odpravah. Tako je nastal filmski material, do katerega bi morali danes imeti lepši odnos. V zadnjih desetletjih ste veliko časa med drugim namenili tudi urejanju arhivskih posnetkov in pa tudi besedil naših himalajskih odprav. Kaj vas pri tem žene? Ja, ravno to, te prve himalajske odprave so pripeljale naše alpiniste od himalajskih začetnikov do najboljšega alpinističnega moštva na svetu. Gre za moštvo, ne za posamezne zvezde. No in Aleš je vodil 6 himalajskih odprav v tem prvem obdobju in se je pri nas doma nabralo toliko diapozitivov, filmov, dokumentov, rokopisov, da jaz čutim neko globoko dolžnost vsega tega gradiva, ki je slovenska in svetovna alpinistična dediščina. Že na naši prvi himalajski odpravi na indijski Trisul leta 1960 je imel vaš soprog Aleš seboj kamero in je dogajanje tudi na gori zelo lepo posnel. S tem je postavil dokaj visoke normative dokumentiranja odprav in naslednjih desetletjih skoraj ni bilo pomembnejše odprave, ki ne bi bila dokumentirana na filmski trak. Zakaj se je Lešo to dokumentiranje zdelo že takrat tako pomembno? Bom rekla, Leš je bil velik domoljub. In povedati moramo, da so bili to drugačni časi, kot je danes. To je bilo obdobje 1960 do 1984. In zavedal se je, da so alpinistični uspehi prispevek k ugledu vsake države. In res je, da vse odprave v tem času, no predvsem tiste, ki jih Aleš vodil, imajo vse filmski zapis in je do danes to ohranjeno. Zelo veliko teh posnetkov je danes širšemu občinstvu premalo znano. Kje so in kaj se z njimi dogaja? Posnetki iz odprav, ki jih Aleš vodil, so zdaj vsi v arhivu Slovenije ali pa v arhivu RTV, skrbno, strokovno, varno, varovani. No, zdaj urejujemo jih in filme in knjige, da bi prišle na beli dan. In tudi dragoceno je to, da so besedila za filme in za knjige iz časov, ko so se vrnili iz odprav, sam takrat ni bilo časa, ker je bilo toliko novih ciljev. Vem, da je med plezanjem, zlasti v visokih gorah, zelo težko zbrati voljo in energijo še za snemanje. Kaj je te motiviralo? Ma ne vem, rad sem snemal. Kamero sem imel, res pa je, da je snemanje čist druga zgodba. Mogoče je bilo prednost to, da je bila Lotse klasična odprava, da je bilo malo več časa za snemanje, ker pri alpskem načinu plezanja si res ne predstavljam, kako bi še snemal zraven. Ker če kamere nimaš skozi zunaj, potem ne posnameš, se ti jo nada ven vzeti, preden jo ven vzameš, jo že vse mem, če jo imaš zunaj, ti jo zasipa, baterija ti igrajo, skratka. In kaj pa njih problemov, ampak mene pač to zanimalo in sem delal zraven plezanja še to. Razmere za plezanje in snemanje so bile najtežje v Loceju. Kaj je bilo največji problem? Ja, slab vreme. Poleg višine in mraza je bil še izreden slab vreme. In v bistvu, ko snemaš, se v bistvu pozabiš na veliko stvari. Jaz sem posnel, seraki so se podrli na sred stene in je pršen plaz pršel do nas in je zasul in imam čist do konca posnet, tako da se tema naredi poj. To je prizor, na katerega sem najbolj ponosen, pa vesel sem, da ga sploh še lahko gledam, ker lahko bi se stvari tudi drugače končale. V vašem arhivu je shranjeno ogromno filmskega materiala. Koliko je tega materiala in koliko materiala vsebuje posnetke iz odprav, gorniških posnetkov? V našem arhivu res hranimo ogromno število filmskih zapisov. Mislim, da smo največji filmski arhiv v državi in moram reči, da gorniških zapiskov, gorniškega materiala, se pravi posnetkov, ki se nanašajo na naše alpiniste ali hoje v gore,
je ogromno. Zlasti v zgodnih letih, od začetka televizije in do, bom rekla, sredine 80-ih let, ker je pač televizija menila, da je to nacionalni ponos Slovencev in seveda tudi so alpinisti v tistih časih dosegali zavidljive uspehe povsod v svetu. Torej, če povem samo za primerjavo, je iz obdobja nastanka televizije, se pravi od leta 58 nekako do leta 70, več kot 600 prispevkov ali filmskih zapisov, to pomeni oddaj ali poročanj o alpinizmu. Gorniški posnetki so pri vas zorno arhivirani že nekaj desetletij, vendar do sedaj širši javnosti premalo znani. Zakaj? Najbrž je takšen trend v zadnjem obdobju. Nekdaj smo Slovenci veliko bolj cenili to zvrst, alpinizem, jo smatrali kot nekaj naš, kar nas, po čemer nas v tujini prepoznajo, kar nas reprezentira. Kasneje, recimo v 90-ih letih, se je veliko s tem ukvarjala kolegica Marjeta, Keršič Svetel in te oddaje vključevala, stare posnetke vključevala v svoje oddaje Gore in ljudje. V zadnjem času je pa manj zanimanja, zato ker je velika škoda, ker, kot sem že prej omenila, predstavljajo neprecenljivo vrednost tudi v primerjavi z drugimi arhivi po svetu. V 60-ih letih, ko se je začela ta himalajska pot in ko smo v arhiv prijeli prve posnetke, smo se že zavedali, da so ti posnetki dragoceni. Zavedali smo se, da spadajo v svetovno alpinistično dediščino, ne samo v slovensko oziroma jugoslovansko. Namreč v teh posnetkih se vidi tudi v kako težkih pogojih so nastali, da so se alpinisti marsičemu odpovedali, da so vzeli s seboj manj hrane, manj obleke, da so lahko vzeli s seboj kamere, da so lahko vzeli s seboj filme. Vse to je bila dodatna teža, ki jih je potem pri plezanju in pri podvigih obremenjevala. In ravno zato so ti posnetki dragoceni, ker se moramo zavedati, da v višini 7008 metrov, 8000 metrov veliko krat elektronika odpove, med tem, ko te navadne osmičke, kamere pa niso odpovedale in so lahko posneli. In ravno zato pravim, da je težko reči, kaj je najbolj pomembno, ker so vsi zelo, zelo dragoceni. Restauriranje starih arhivskih posnetkov je dolgotrajno in natančno delo. Kako pravzaprav poteka? Ja, to je zdaj odvisno od vrste filma, od tega, v kakšnem stanju je. Verjetno je bistveno, da povem nekaj o teh alpinističnih filmih, ker k meni hodijo zelo različni filmi. Ne. Konkretno ti alpinistični filmi so to, kar hrani filmski arhiv, so večinoma v formatu 8 mm. Pri teh subformatih, torej govorimo o 8 mm, gre za obračilne filme, za unikate, kopij tudi tukaj ni. Zato, ker je kopiranje teh filmov je lahko problematično, zaradi tega, ker se pri kopiranju močno izgublja kvaliteta slike. Govorimo o fotografskem kopiranju, bodi si kontaktnem, še bolj pa pri optičnem, torej pri povečavi na bodi si 16 ali pa tudi lahko na 35 mm, se ta kvaliteta precej izgublja. No, seveda, zdaj je najprej treba film, ko pride, pregledati, kar se tiče perforacije. Potem so zlepke tiste, ki so lahko slabe in bi lahko naredile večjo poškodbo tudi pri tem telekiniranju. Potem pa, da bi bila slika čim boljša, ne, je treba ta film očistiti. Tukaj seveda je spet določena dilema, obstajajo bolj temeljita, so seveda mokre čiščenja. In seveda kemično čiščenje je kemija in lahko zopet naredi škodo na filmu, tako da jaz se pri teh filmih nisem posluževal kemičnega čiščenja, ampak samo takozvanega antistatičnega, torej da se film
na elektri v obratni smeri, kot je sicer na elektri, zato da odbija na mesto, da bi privlačil prah in drugo nečistočo. Potem v samem kopiranju oziroma telekinu je pa zelo prikladno uporabiti mehko svetlobo za kopiranje, zato da so te eventualne poškodbe, kot so praske na filmu, manj vidne, ker te praske na filmu, na tiste, ki so na zadnji strani na podlogi, nastajajo zaradi različnega loma svetlobe. Tiste seveda praske, ki so na emulziji, so seveda že tam in teh se ne da odstraniti. Kako ti filme arhivirate? Filme arhiviramo tako, da film pogledamo, kaj piše na originalni škatli, kako dobimo v arhiv, na to film damo iz škatle ven, pregledamo na montažni mizi ali na projektorju, 8-metrskem projektorju. Izmerimo dolžino filma v metrih in pa v minutaži. Na to film privijemo na začetek, damo mu arhivsko številko in pa tehnično enoto in damo v nove škatle in shranimo v našem skladišču. Komu vse bi se pa poleg Aleša bilo še potrebno zahvaliti, da imamo danes tako veliko uspešnih odprav tudi dokumentiranih na filmski trak? Ja, vsem tistim, ki so omogočili ali s kamerami, s filmskimi trakovi, predvsem pa gre res zasluga vsem tistim, ki so snemali. Ali so bili to alpinisti ali poklicni snemalci, ampak v steni 8000 in na teh težkih odpravah, ki so poleg napora plezanja v teh stenah prevzeli še napor in tveganje snemanja v teh res težkih razmerah. Ne nazadnje pa posnetki vseh teh odprav niso pomembni le za alpiniste in planince, ampak imajo tudi širši pomen. Ja, to je res, ker ne gre samo za alpinistično dediščino. Res je, da prinaša ta prva slovenska himalajska pot v filmanje prvega slovenskega 6000, prvega 7000, prvega 8000, prve slovenske himalajske stene. Gre za to, da so prinesli z teh svojih poti, ki so jih naredili z kamioni, z ladjo, z kombi, sliko pokraj na poti do gora in način življenja v teh krajih, način mišljenja, zgodovinske, zemljepisne posebnosti, tako da dragocenost vse te filmske dediščine ni samo alpinistična, ampak pomeni neko široko znanje za vsakogar in za neko poglobljeno znanje tudi za prihodnje rodove. Amadablam, Everest, Loce in zaledeneli sosedje, nemo zrov na krhko nebogljeno življenje, skrito po vaseh, samostanih in na vijugastih gorskih stezah.